Наша наслідня референтка є Матея Томільчик-Перошек, який бо представлює приспівник з насловом «Згоя із любезні» у начелі групи Франчишка Лампетті. Politična in socialna gibanja so vodila v družbene napetosti in prevrate. Katoliška
Katoliška cerkev se je na spremenjene razmere odzvala tako, da je skušala postaviti alternativni univerzalni sistem nasproti takratnim sistemom, ki so se v glavnem borili proti ustaljenim katoliškim stališčem. Okrožnica Leona 13. z dne 4. avgusta 1879 naslovom Eterni papis je znova poudarila pomen filozofije Tomaža Akvinskega in njeno nujnost za utemeljitev teologije, kljub temu, da so med tem že nastale mnoge druge moderne filozofije. Skolastična filozofija je skušala ohraniti dediščino Aristotela in Platona in s tem metafizično trojico, resnično, dobro in lepo, ki oblikuje celostno človekovo mišljenje in na kateri lahko gradi tudi teologija. No, to je Frančišek na Pe, z izvodom vezanega letnika doma in sveta. Oživitev neoskolastične dediščine je krepila idejno homogenost katoliške cerkve in omogočalo njeno tekmovanje z novoveškimi tokovi. Neoskolastiki so, zaradi zavračanja krščanstva, zavračali poskuse modernih, tako imenovanih socialističnih tokov in zahtevali objektivnost mišljenja. Lampe je svojemu delovanju, tako tudi na vzgojno-pedagoškem področju, izhaja iz klasične aristotelsko-atomistične tradicije razvijanja filozofskih načel, ki bi okvirala razlikovanje med kraljestvom razuma in kraljestvom razobetja, znotraj krščanske misli ustvarjajo prostor za razmeroma visoko spoštovanje do naravnega sveta in človeškega poznavanja narave. Najbolj uspešno se je Lampe sročil v dosežki moderne znanosti v psihologiji, ki je bila nekakšen nov pristop logiko vključevanja dosežkov znanosti v atomističnem konceptu, utemeljevanja filozofije, ki z umskim razlogi zverovanje ne izključuje. Pri razdelitvi filozofskega sistema, kjer zauzema prvo mesto psihologija, se Lampe ravna po zgledu ostalih novoveških filozofov, ki se ozirajo bolj na potrebe in razsežnost človekovega učenja, kot na predmet sam. Sicer pa je njegova filozofija razdeljena v naslednje dele, v nauko spoznavanju, ki obravnava logiko in etiko, metafiziko, ki obravnava ontologijo, racionalno teologijo, kozmologijo, racionalno psihologijo, praktično filozofijo, ki obravnava etiko, moralo, sociologijo in pravo, ter estetiko in religijo. Se pravi, resnično, dobro in lepo, metafizična tvica, ki sem jih omenjala že prej, je vodilo vsega in pliva na celostno filozofijo, ki se ukvarja s temi razsežnosti in človekovega bivanja. Lampe iz področja psihologije napisal 4 pomembne prispevke, spomin v letopisu Matice slovenske, poglavje dušeslovje v odmodoslovje, monograf obdelavo psihologijo v knjižnem delu dušeslovje in dušeslovno pismo v odmodnem svetu. Najpomembnejše je precej obsežno delo dušeslovje, zdaj ima kar 528 strani. Po pečatnem mnenju je v Lampetovem dušeslovju pomembna predvsem strokovni vidik, ki pomeni velik korak naprej od Gaboščekove izkustvenega dušeslovja in presega celo veliko kasnejši psihologiji Webera in Mozorga. Lampetovo dušeslovje je izredno vsestranska knjiga in predstavlja dokaj veren prikaz tega, kar je dosegla psihologija v koncu 19. stoletja, čeprav v njej prevladuje analitično strukturno usmeritev. V svojem delu obravnava pomembne razsežnosti človekovega duševnega utrjevanja, kot so fiziologija našega čutenja, zaznavanje, čutenje, predstavljanje, umsko delovanje, življenje, duševno življenje in tako dalje. Lampetovi psihologiji prihaja v poštev opazovanje, analiza in umevanje. Glavni del pa so izkušnje oziroma opazovanje samega sebe, opazovanje drugih, zgodovina in pesništvo. V dušeslovju Lampe prikaza svojsko teorijo z posebnosti iz dinamičnega in razvojnega vidika, ki ni povsem brez povezave s sodobno psihologijo. Citiram, duša in telo sta eden človek, eno bitje in eno bistvo. Vseh pojavih se kaže vzajemnost duše in telesa, tako vzajemnost, da je njuno delo eno samo delo. Konec citata. V tem monizmu spoznamo Aristotelovo filozofijo, na katero se Lampe posebej sklicuje. S tem je povezan tudi Lampetova moderna opredelitev razlik med sporoma, ki jo razlaga z vidika anatomske oziroma fiziološke zgradbe telesa, ki se odraža v duševnem življenju moškega in ženske. Citiram, ta razlika izvira iz različne telesnosti, telesnost je z duševnostjo sklenjena bistveno. V naravnem ozirju je človek, bodi si moški ali ženska, to, kar stori sami sebe, v tem je ženska moškemu popolnoma kos in enakopravnost. Pomembno je tudi Lampetovo pojmovanje družbe in njenih razsežnosti. Posameznikov razvoj odvisen od družbe, saj mu je ta omogoča spoznavanje njegovega vlastnega naroda.
odvisen od dobrih medčloveških odnosov. V tem pogledu je pomembna Lambretova ugotovitev, da je vedenje obča last vseh ljudi in zrcalo skupnega duševnega življenja in delovanja. Lambretovo delo vzgojnem za odmorjenišče. Tukaj se bomo predvsem posvetili njegovim načelom, vzgojnim načelom, ki izhajajo iz neotomističnega razvijanja filozofskih načel, ki sem jih omenjala prej. Neotomistična filozofija je totalen sistem filozofski, ki se pravzaprav ukvarja z vsemi razsežnostmi bivanja človekovega življenja. To je katoliški koncept razmišljanja in se ne sklada s takratnim novoveškim konceptom subjektivističnih filozofij. Lampej Marijanišče posvetil precejšen del svoje življenjske energije v delu z osirotelimi dečki. Dejavno je sodeloval pri oblikovanju vzgojno-pedagoškega dela v Marijanišču in s tem upozoril na mesto, vlogo in na pomen, ki ga lahko ima takšen zavod v kulturnem življenju in razvoju naroda. Vodstvo Vincencijeve družbe je leta 1883 pripravilo osnutek statuta deške svetišnice kolegijom Marijanom in ga predložilo v vzelo cesarsko kraljevi deželni vladi. Statut ustanove in vodila za šolskega oziroma pedagoškega orodja skupaj s hišnim redom je potrdil, citiram, slavni državni zbor na seji konec leta 1884. V tem statutu je bilo Marijanišče zasebni zavod, ki sprejema uboge in zapuščene vrečke katoliške vere, ki se, citiram, onde priskrbujejo, odgojujejo in podučujejo, da se jim bodo v prihodnje mogoče preživeti in vstopiti v državljansko službo. Konec citata. No, to je knjižica Marijanišče, ki jo je spisal Frančišek Lampe. Prvi uradni ravnatelj Marijanišča leta 1885 postal komaj 26-letni Frančišek Lampe. Pod njegovim vodstvom se je nadaljevala izgradnja zavoda. Zasebna deška šola v Marijanišču je leta 1886 dobila tako imenovano pravico javnosti in dve leti kasneje postala gozdravnica. Predstojništvo Vincencijeve družbe si je pomagalo z nabiranjem prispevkov, dobrotnikov, ki so se odzvali na javne pozive po pomoči. Tako so se nadaljevali agradne modele in v leta 1887 so poleg kapele dobili še gospodarski del hlevovenskih njakčevanja in gospodarsko hišico. In tako nadalje, v stranskem vplivu glavnega poslopja, ki je bil do leta 1892, so bile štiri šolske učilnice, v leti stavbe pa bila dobro opremljena trgovnica. Prostore bomo lahko potem videli na fotografiji. Šola v Marijanišču, ki je bila leta 1892 razširjena v štiri razrednico, je lahko sprejela 160 učencev, od tega je bilo v 90-ih letih okrog 50 zunanih. No, to je poslopje Marijanišča s posestvom, Marijanišče je pogled z Poljanske ceste, to stavbo lahko vidimo še danes, in pa del Marijanišča po potresu leta 1895, ki so ga potem morali obnoviti. Sedaj bomo govorili o apostolski avtoriteti in Lampretova načela Lampretovih načeli vzgoje urjencev v Marijanišču. Po ugotovitvah nekaterih sodobnih pedagogov je apostolska avtoriteta neločljivo povezana s svetopisemskim pojmovanjem moči. V svojem obliki je lahko predstavljeno takole, citiram. Vse moči ustvarjenega sveta izvirajo iz moči Boga ustvarjenega. V hierarhiji tuzemskih moči ima posebno vlogo človek, ki ga je Bog ustvaril za gospodarja nad zemeljskimi biti, vendar tudi vse njegove moči izvirajo iz Boga oziroma Božje milosti. Hierarhija moči je tudi v medčloveških odnosih, tako na ravni medosebnih odnosov v družini, širših skupnosti ali celo med sosednimi narodi, zasnovana pa je na milostnem pogledovanju Božje, karizmatične pomoči, ki je Bog daje izbranim posameznikom oziroma narodom. Konec citata. Še enkrat Frančišek Lampe svoje ljubljence. Apostolska avtoriteta naj bi torej bila utemeljena z Božjim poslanstvom, zato ni vezana na racionalno utemeljene kvalitete vzgojitelja. Vzgojiteljeva karizma je vezana na Božji dar, predvsem pa izhaja iz njegove trdne vere v lastno poslanstvo, poklic, ki mu daje še posebno prepričljivost. Apostolska avtoriteta naj bi bila povezana tudi z opredelitvijo krščanske patriarhalne vzgoje, ki pomeni krščansko pojmovanje morale in predpostavljenih vrednot, značilno delitev očetovstva in materinske vloge pri vzgoji otrok, poseben pogled na otrokovo naravo, ki jo zaznamuje nepopolnost, nedoraslost in obremenjenost z izbirnim grehom, upravljenost. Na tesno prepletenost načel patriarhalne
vernika hrščanstva kažejo praktično vsi poljubni pedagoški spisi, ki so se v našem prostoru pojavljali ob koncu 19. stoletja. Omenjena poljubnost pedagoških spisov, ki jih je Lampe poznal in v Domu in svetu opisal njihove kratke recenzije, kaže na neko neenotno vzgojne doktrine, ki se je vsak katoličan ali nekatoličan lahko razlagal nekako po svoje. Lampetova vzgojna načela so na videz usklajena s pojmovanjem apostolske avtoritete. Vendar Lampe pred avtoriteto vzgojitelja postavi avtoriteto vrednot, ki pospešuje napredek otrok. Njegova vzgojna načela so vpeta v njegov koncept tomistične filozofije, ki poudarja umske razloge za verovanje in se v svoji nadgradnji prepleta svetopisem s prototetom. Pravila vzgoje se tako prilagajo življenjskim položaju dečkov na rejnišču, ki so največkrat osiroteli in brez enega ali obeh staršev. Lampetova vzgojna načela podpira volja in vse tiste elemente vzgoje in izobraževanja, ki zagotavljajo bolj zdravo skupnost in spoštljiv odnos do življenja. Opredelitev hrščanske patriarhalne vzgoje v tem primeru ne zdrži, saj mora koncept ljubezni staršev do otrok zamenjati više osmislitev starševstva, to je božja ljubezen, v katerem je utemeljena tudi starševska ljubezen oziroma ljubezen do sočloveka, do vsega stvarstva. Tomistični koncept je pač tak, a ne. Vse izhaja iz prvega vzroka, to je Boga in vse utemeljeno v zadnjem vzroku, ki je hkrati tudi prvi vzrok, to je božja ljubezen, a ne. V tem smislu utemeljuje Lampe starševsko ljubezen, predvsem ko gre za otroke, gre starše. No, to so fotografije gojencov, marjaniški gojenci, pripletenje slavnikov in izdelovanje okoloženih gojencov in pa marjaniški gojenci pred jaslicami v praziku izvolitev Jezusovega rojstva. To so fotografije iz Doma in sveta. Vzgojna načela marjanišča, ki jih je Lampe razvil, so naslednja. Svoja vzgojna načela je Lampe uživljiv tako. Vzgoj temelji na nauku svete vere, citiram. Najprej trdimo lahko, da se vzgaja in poučuje vse skozi pomagajo svete vere. Marjanišče je izvidano na podlagi katoliške vere v duhu prave hrščanske ljubezni. V tem duhu tudi živi. Brez hrščanske dobrodelnosti bi moralo marjanišče ponekati. Konec citata. Drugič. Gojence se vzgaja kot domače družine z ljubezni od otrok. Citiram. To načelo je zgolj besedo ljubezen do otrok. Otroci v marjanišču lahko spoznajo, da jim vredni, in dobro. Lahko razumejo ljubezen prednikov tudi tudi, kadar jih razumejo. Konec citata. Vzgoja je trda, moška. Citiram. Kako je izraženo v domačih navodilih, jaren se skoro vnositi. Vzgoja v marjanišču ni mehkužna, ampak krepka, moška. Otroci se morajo odrediti, da bodo kdaj lahko prenašali težave življenja. Tukaj moramo vedeti, da gre tudi za vzgojo dečkov, da te krize to udarja v princip moškosti. Četrtič, potreben je nenehni nadzor nad gojenci. Citiram, ne samo, da se s tem zabranijo prestopke in napake, navadijo se otroci tudi, da se nikdar ne spozabijo, nikdar ne zanemarijo, nikdar ne zvedajo napake, kako bi zašli brez nadzorstva. Konec citata. Petič, prestopkov se ne preiskuje, temveč se jih prepoveduje. Citiram, to je sila važna, človeka moramo obvarovati greha, to stori, stori stokrat bolje, kako da grešni pogled očita, ko je že sebi. Po tem načelu se vedno pali, da otroci ne zanidajo nevarnosti. Konec. V navodilih šolskega vodja so bile zapisane tudi naslednje vzgojne metode in vzgojbi, prvič darila in pohvale in pa drugič kada. O skrajnih vzgojnih ukrepih je odločal ravnatelj, zato je zelo verjetno, da ti niso bili prav pogosto uporabljeni, saj je Lampe veljal za glavi koroža in strbni vejo katolika. No, to so prostori, ki sem jih preomenila, marjanišče, oltar v kapeli marjanišča, fajnica in pa sodobna trgovalnica. To je bila ena iz sodobnejših stavb danega časa, v kateri so se vzgajali in izobraževali dečke. Predstojništvo marjanišča je dečkom v končanem šolskem letu ali šola ne nudilo tudi pomoč pri nadaljnji usmeritvi. Spostavljalo je stike z obrtniki, da so otroci lahko napredovali kot vajenci v različnih strokah. Iz Lampetove korespondence lahko vidimo, da so se obrtniki glede vajencev redno obračali po pomoč k Lampetu, izjemoma tudi med šolskim letom. Marjanišče se je pod Lampetovim vodstvom zelo lepo razvijalo in napredovalo, vendar je Lampe zelo mlad umrl in njegovo delo so morali nadaljevati drugi. Po njegovi smrti 24. septembra 1900 je vodstvo sirotišnice začasno prevzel njegov nečak, teolog, publicist in politik.
ki je bil tudi sam nekoč vojen s katoliščino. Lampea v smrti zapustil v sirotišnici v svoje dediščine. Najbolj pomembno za Marjetišče je bila njegova zapuščina na vzgojno-pedagoškem področju. Lampe je bil sicer res zagovornik tekrače se polenine njega modela vrsko naravno svoje utemeljene apostolske autoritete. Vendar pa je otroke obravnaval kot subjekte osebnosti. Pri vzgoju upošteval načela, ki spodbujajo k razumevanju, doživljanju, ohranjanju in priznavanju osebnih, družbenih, estetskih in moralnih vrednot, so obvezen, resnica, svoboda in druge vrednote, ki gradijo identitetno močnejšo in pravičnejšo skupnost. Njegovo delovanje na vzgojno-pedagoškem področju je zgovoren in prepričljiv dokaz za to, da je mogoče različno področje, znanstveno, religiozno, socialno, gospodarsko, politično, kulturno, med sebojno prepletati in graditi boljše vrednosti na osnovo za zdrav razvoj naroda, ki se uspešno spada z dilemami sodobnega življenja. No, to so še pa fotografije njegove spominske plošče na Črnem vrhu in pa njegovega spominka. To bi bilo vse. Hvala lepa. Hvala lepa, magister Mišek. Zdaj pa nam bo...